Gre za 3-letni načrt, ki naj bi izboljšal kakovost zraka v vseh slovenskih regijah. Tudi v Novem mestu so ugotovili prekoračitev dnevnih mejnih vrednosti delcev PM10. Ugotavljamo, da so mejne vrednosti prekoračene predvsem v zimskem času, kar pomeni, da so posledica kurilnih naprav in sicer predvsem malih kurilnih naprav, ki uporabljajo kot grelni medij lesno biomaso oziroma les. Največji zalogaj bo na področju učinkovite rabe energije in ogrevanja stavb. Pri tem je v Novem mestu poudarek na večje porabe plina. Drugi steber so prometni ukrepi in tretji steber so prostovoljni in obvezni ukrepi industrije. V novomeški občini bodo z tega stališča najbolj temeljito pregledali središče mesta z okolico. Občina je tudi predlagala pristojnemu ministrstvu, da se doda v samem Novem mestu več merilnih naprav za kakovost zraka, ker le na ta način bomo lahko dosegli oziroma prišli do kvalitetnih rezultatov. Rezultati dosedanjih raziskav ugotavljajo, da kar 70% emisij prihaja iz malih kurilnih naprav. Cilj pa mora biti dolgoročno izboljšanje kakovosti zraka, ki ga dihamo. Da bomo dihali boljši zrak, kar je predvsem koristno in potrebno za prebivalce mesta Novo mesto, ker je znano, da mesta, kjer ljudje dihajo slab zrak, ljudje v teh mestih živijo tudi po par mesecev manj. Ambicija države je, da bi bili načrti za kakovost zraka sprejeti do poletja 2013, dodaja Jurša.